Zdaj pa tretji battle, tada sta pa že malo bolj težke kategorije, oziroma ene velike, ene pa mehne. Ne lahke, težke. Velike, mehne. Prv, ko ga bom omenil, naj mu bo prvak, prvič, prvak, drugič, prvak, tretjič, sedmič, kadarkoli ga srečam, repa, repa, da, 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 skos, ampak the best. My man, neznani, unknown, ajmo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1. It's the 10 crack commandments, why? Yeah. Neznani, yo, yo. You can't tell me nothing about this crack. Ampak. Can't tell me nothing about this crack. Model, ko ima pa mogoč večja jajca, ko on. Ja, ko prihaja zdaj gor. Je pa. Valjda v lahki mejhni kategoriji prvaka, ampak se bo spravil na njega, prosim, lepo. Dravle, rekord, serpezent, jebi ga. Men, eden izmed najboljših. Dajte za Shortyja, Lil S, Lego! Shut it down. Damn. A rabiš rezultati nazaj, na, na. Dinero, Robert, dinero. Spet dva Ljubljančana. Tu ste prav naštimali tako. Tega jaz še dojel nisem, zdale sem dojel. Na štimanke! Ej, zmenta se, kdo bo metil, kdo bo kaj? Boš ti? A jaz vržem zvajev? Aha, pa se pa sam tako odločite, dajte mi pomagati. Mož? Jebi ga, cifra. Ajde. Vemo, kaj boš pa odločil, ti začneš, on začne. Ladies go first. Ladies go first. Give me my money back, bitch. Ajmo! Minuta, gremo. Pravilo številka ena. Bolj na glas. Pravilo številka ena, ne bi številka dve. Ka vas se zli vampir, sem živa zver, ka zli vampir, uživam zmer, ka se hoče fucking homič izpuščat na moj nivo. V eksi ne bi te mogo čak in oris poslušat. Bumbar ne vem pa čaka v tedne do tega rap betla. Ubijem te v 15 sekundah, hlabi betlala prek Snapchata. Ja, bolj na glas, hajmo, daj bliži majko. Že dolg si želi meni bodali odpret to pičko, razdavičat v betlu, ka vitali kličko, sveto maričko, čep se tepla. Svaljen si v razvoju, ka v Salomej bups in kut. Hej! Betli pa na glas betli, ne moramo tako, hajmo. Svaljen si v tvoju, kao Salomej Vups in Kurz, skup. Na mes Jan bi ti mogel dati me ups, kao znan kad ne znan. Jan to izgleda sam ideja, kad si u repu od nekdaj spregledan, kad semafori u San Andreas. Ena mi je bila dobra, kad si u enom komadu u porabu. A ja pizda ne, to ni u tvojem komadu. Sej res, ti si unka, ma kao jajca z mano se zbada. Sam zar tega še ne boš veći dec, kad je tvoja baba. Za hec bi te lahko dal na en ta hitr test, kaj je rekel Bog te pravim MC-om? Ja no, vidiš, da ne veš, odkar si dal plato, ven je noben je dal not, ajde tu, če ne prodaš dost plat, saj na betlih prodajaš buče. Predstavam sebe, predstavam nase, ne moram biti očrnjen, pršu kenjat na tebe, pa ne rabam niti prdent. Ma full for na mojo višino, tako da dej jim povej jim, pokaš kako naredi to MC, kaj ba lame, kaj flame it. Šas, lame it. Aj, kremo, Ano. Medzel mislim, da Shorty rapa prot men, zato ka ima jajca, a.k.a. moda. Ampak vsi tle noter vemo, da Shorty rapa prot men, zato ka je edini od teh raperjev, ka ga ni škoda. Shorty je mala malca razbit, prit. Nabijam te tekste na komp, da je še password invalid. Ti dam šanso, bom tok cool tip, ti bom dol še štupa ramo, da te še druga vrsta vid, bitch. Prvič, MC-ja, ki se ne vid, za folk ne obstaja. Drugič, vidim, da mi MC-ka Shorty dan sploh ne dogaja. Tretjič, ti ne, da ne znaš repat, ti si tudi prpa. Zadnja šansa za te je dvigal, da ti kdaj pršo do vrha. In tudi, če model pošteno te njegove fore danes ne drka, ne more zmagat, imel je en dober line v lajfu, pa
pa še tega mu friend pošmrka. In še za konc bom še folku fuknu kost. A če bi bil ti kralj v srednjem veku, a bi te klical vaša visokost. Aj. Ej, Shorty, zdaj bi se pa der, pa mu pokaž, pa bliži Michael, pa jau. Maš hud vers, sam hud vers. Ti si ka socialna naselja, ne veš, kaj je dupleks. Ne razumem te tako, ka se delaš francoza, čuden si človek, pančika imigranti, več si jih dubu kadov. Zakaj ne utihneš, pa daš te odprtini na faci čas, da se zacel? Tibot, lani te na betlu želža s prcom je del in pol mene sprašuje, če se pripravljam, na kaj? Ne vem, rečva, da sem nehal repat 2 leti nazaj, da sva zdaj lahko konkurenčna. In če sam sanjaš, da me lo zmagaš ali pa uničaš, ti svetujem, da se prepriči, zbudiš in upravičaš, bičes. Okej, Amo je imel slab dan, imel si srečo, pa si ga zbrcu. Ampak 50 francs, friend. Zmagat battle brez konkurence, kad met največjega v vrcu, pač ni to to. Pač ni to to. In kak dolg se že ti fukaš z repom, sam folk te ne ču, človek, ne vem, a kupam ti strepon. Sicer ti nočem težit, lej, to ti svetujem z namenom, da nehaš kadit, vidim, da ti škoduje kolenom. That's it. Njegov dober panč je zaston, tako da pač džabe na njega čakate. Ograbam te, da zmanjkate nekaka Janka Makoter, ti raj preber, kronike in črne in bele, ka šort ugrabe MC-je, nikol ne vrne jih cele, sem psihoraj bejž, nalimam ti svojo sliko na fejs, ka Travolti Nicolas Cage. Ščijem po te belka po pivu, nisi straight, ti si gej arafožine, sine. Aj! Kar se tiče mehanga kurca, sploh ne bom razlagal, veva, kolikrat si me premagal. Pusva rap skile, ker drgat si dečko po pol. Lažem, tip je sam pol. Jau, šansa, da bi Shorty don skero na bol, sem šel. Na e-stave preveril, sploh ni bol kvote, sam pisali je, da je pač nov. In da Shorty don skero pofuka, veva, mora imeti sam 2 stvari. Bit slepa pa gluha. In takrat šele dojamem, da s temi tamalimi jaz v lajfu res nimam sreče. Človek, jaz moram na kolena, da ga lahko Shorty povleče. Ampak ej, pustimo višino. Ni prav, gremo kontra. Praviš, da skos omenjam tvojo nizkost. A ne da folk, da to nizkost? Če si pa spal grizkost. Sam ti nizkost, ej na logi. Sam ti zaradi pakonge kurba zna iti skost. MC nizkost. Tebe ne pošiljajo počike, ma srečo, te pomalco. In ne mečemo ti polen pod kolena, ker grejo v faca. Mečeš psu neki, hej, da bo šel pobrat, si ga pel ven, kurba, prav parkrat. Pa vemo, da malaš kratke noge, on ga ne voz ven, on ga gre jahat. Sem ga videl nekje pri Dravi, pri Savi, nekje od zadi, a ne, ah, spomnim se, kurba, na TV-ju, Palček David. Kaj je s temi Palčki Davidi, MC, Shorty, Harry Potteri? Oni so pičko nazadnje videli, od znotri. Aj. Pa pustimo to. Ja. Ajmo mu. Dajmo tišina, aj povej. Sej ta zadnja. Nadajno. Ne, ustav se, lej. Aj. Takole ti razložim, ti si Superman, sam nisi super njim. Aj. Alo. Ajde, Šor. Gremo. Prvi panč fuknem, pa že pička šepaš. Zate ni battle, butal, ampak metija išče šefa. Slišam, da leta in leta hodaš po nuda plažah. Čak, zakaj ti je pol don stok težko muda pokazat? Jaja. Kako poveda debilu, da je krep? Prej boš zjebal vse pilce, preden boš izpilil rep. Ti bi že zdavni mogel nehat, zate ni več hip-hop odr, ne, nisi dober, tvoj flow ni bolan, poba, tvoj flow je hipohondr. Ni videt konca teli krimin od arcov, za tako faco bi ja zahtevil odškodnino od starcov. Tvoj...
moje bivše so mogle na žalost tu mi že pridat. Zdaj sem te tokrat obol na žalost našel mi že pridat. Dej roko. Joke, figa, človek, briga me zate. Pizda, mi dva nisva ista liga, kad vigamo, brate. Ne moram slišat ni tebe, ni tvoje ligave plate. Smrdiš mi ka polet od strga cigana šlape. Meni je všeč, da sem ejhan, če me hočeš ten kao zabijat. Sem kapa ti? Ama še zmerat naravo po vsem tem, kar ti je naredila? Veš, da ka zberam besede, gre zmeram predaleč. Kolega, če se pogledaš v špegu, poveš, kjer ga dan žalaš. Lej, meč kocko. Če vržeš od ena do pet, sem te ovnu. Žal, če vržeš šest, smečeš ponovno. Ker ni moj plan zjebata novna, klon, ti sam sebe ovnaš. Medtem, ka te jem v bedlo, pa mi praviš, ne jedi govna. Yeah! Danes bom bol sazga, ka šorti je v rap lajka. Kako imate radi reperja, ki ne seže do majka? In najhuj je to, da tvoj rap danes folku sploh ne dogaja. Šele zdaj vidim, da ti sploh nisi do jaja. Stari, ful si sposoben, drgat si moder, sem ti tu, če greš na odr, si poden. Če gre v oba na odr, je moj zgoren, tvoj spoden, ker spoden. Pol ti dam roko in ti rečem fuck you. Obenem se ti upravičem, ko vidim, da ti je to rekel že tvoj IQ. Še tvoji friendi te ne morajo slišati repat, ker si to gnil. Pa pravi šorti, ne pa ne. Kako, če sem jaz freestyle prvak in nipke, to je všeč tako, ko je. Ti si zame minimalca in delaš za... En kurac musko. Minimalca sem kar spustil. In tu ćemo dobiti minimalca na banko rata. Kurba ne more priti do keša, ker ne seže do bankomata. Ne seže do sklopke, fura gokart, zato ker ne more avta. Don si bil on fire. Ja, sam ka Niki Lauda. Pozabimo se, ej! Pustimo se! Jaz sem priznal šorti, ti si mi hud. Ni čudno, da pravi, da je strup v mehnih stakleničkah. Sam je smrdljivc tudi. Aj, respekt, obema. Ok, veste protokol. Ja, ja, kaj, ne znaš ti? 5 minut, ajmo. Yo, DJ roll that shit tonight. I like the Evo, še en dober battle. Mislim, da mi v vsakem krogu bil on boljši. Mogoče si je šorti loto malo preveč neke tehnike, ki mislim, da vse en bolj panči, da je zažgel. Ajde. Ful je imel te tehnike, ful je ni hrim, pa to ni pa... Ni pa me nasmejo, tako ka me je pa non funka, tako da moj glas gre al non. To je to. Yeah. Evo, kaj ne rečem, da se atmosfera lepo se grela, ne? Lepo nadaljujemo s temi battle. Al non je pokazal, zakaj je bil državni prvak večkrat v freestylu in pokazal, da obvlada stvari, da se nas za devi streš, tako da nam je lepo je za repu in mislim, da vse tri zmagi imamo, tako da, fest. Prva runda me je malo zmotilo to, da se je malo anon, ne anon, šorti, da je bil malo pretih, se pol je prišel noter nazaj, pač publika je tudi malo tudi bila kriva. Tako da bi dal prvo rundo temu, kaj je anon, je bil boljši anon. Drugo rundo bi dal šortiju, ker mi je bil besedno ful boljši. Mislim, ta beseda igra mi je bila ful dobra, pa metafore so mi bile boljše od anona. Mislim, da gre anon bolj na one direktne panče, medtem ko, oziroma v drugi rundi je šel anon na bolj direktne panče, medtem ko šorti je že imel neke te besedne igre, metafore in to je bilo zelo všeč, me to bolj zapali. Teda tu bi dal, drugo bi dal šortiju, tretjo bi dal pa spet anon. Teda 2-1 anon. Sta bila pa oba super, ne? Mislim, na šorti sam je mogoče malo... Mičke ne bil pretih, ampak 2-1 za... To da, to bo zmagu unknown. Ano. Ja, zdaj pa tole. Meni so povedali tole. Kaj?
Kaj s kablom? Ja, kaj si gor stopil? Ja, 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 aj, nazaj not ga dej. Prav sem kabel noter, tam kaj je bil. Nad se ne bati. A zga? Očka na mamo, tako ja? Ok. Jo, sodniki so mi rekli, da je šlo na tesno, da je malo manjkal. Ampak zdaj je zmagal tole tretjo rundo. Unknown! Ajmo! Yeah!